sodniki letos drugačni? Ne vem, kako bi lahko rekel, da smo drugačni. Mogoče smo res bolj sproščeni, še bolj... ne vem, toliko imamo reže kilometrov za sabo, da nas nič kaj dosti skor več ne more presenetati na samem snemanju. Karim, ti si se zdaj od vseh treh sodnikov nekako najbolj spremenil, bi šlo, kar rekel, ne? Ja, sem pričakoval to vprašanje, ja, res je. Ja, ne, lej nič, manj je treba jesti, pa gre kakšno kila dol. Pa malo več mogoče gibati? V bistvu samega gibanja ni bilo toliko velik, pač ker je že delo, ki ga upravljam, sem glih enkrat računal, ni dolg nazaj, da na dan cirka preložim za ene 350 kil plehov. Pa naredim 10 tisoč korakov samo takrat, ko delam. Tako da je nekaj na tem, ja, se gibam, ampak mogoče bolj v sklopu svojega dela. Kaj pa vama dvema se Karim zdi kaj drugačen zdaj? Predvsem zna modro povedati, kako je treba živeti. Ja, zelo ločuje med dušo in telesom, kdaj uživa za telo in kdaj za dušo. Tako. Jaz mislim, da bi mogel počas zamenjati svoj obrt in sicer to slaščičarstvo malo dati na kraj oziroma predati svoji hčerki, on pa mogoče za nekega, ne vem, razsvetljenca ali kako je to. Ja, svetovalca prehranskega.